Ta bo potekala na stari lokaciji pod šotorom na Zdraviliškem trgu, začela pa se bo s kuhanjem golaža treh županov. Poleg nekaterih stalnih vsebin, kot je denimo povorka društev, so vpeljali tudi nekaj novosti. Tako da bo tudi parada motorjev starodobnikov, potem bo moč poskusiti županovo pivo, ki se je začelo pripravljati na festivalu piva. Na voljo bodo brezplačni poleti z balonom, folklorna skupina bo nastopila in pa še veliko drugega dogajanja tudi za otroke, delavnice za otroke in tako naprej. Pokušanje županovega piva bo brezplačno, letos ga je le za vzorec. Če se bo prijelo, pa ga bodo zvarili v večjih količinah. Je to pač eden od poskusov, kaj lahko še ljudem ponudimo v užitek, pa tudi v zabavo ob topliškem prazniku. S praznovanjem občinskega praznika so sicer začeli že 5. julija. Med letošnjimi novostmi pa je letni kino na prostem, ki ponuja stare priljubljene slovenske filme. Mogoče za zanimivost lahko povem, da bojo tudi vsi filmi z angleškimi podnapisi, tako da bo tudi za naše turiste ali pa mimoidoče tuje goste, ki bodo naleteli na letni kino, tudi za njih mogoče saj približno zanimivo, da se bodo ustavili in si tudi te filme pogledali. V sklopu praznovanja so odprli tudi nov dislociran oddelek vrtca, prižgali javno razsvetljavo na Dolenjem in Gorenjem polju ter namenu predali na novo zgrajen most čez Sušico. Ta most je bil kar velik zalogaj za občino Velenjske Toplice, tudi eno leto smo njegovo izdelavo predstavili naprej zaradi tega, ker je bil pač projektno povezan z izgradnjo suhokranjskega vodovoda. Kot so predstavili na nedavni novinarski konferenci, bodo pestro dogajanje skozi ves mesec končali na zadnjo julijsko nedeljo s tradicionalnim ribiškim piknikom.